S predavanjem o pnevmatikah se začne vsaka šola varne ali pa dinamične vožnje, ker je pomembno, da vozniki razumemo njihovo delovanje. No, ampak to optimalno delovanje ima seveda omejen rok trajanja. In danes bomo ugotavljali, kako ga podaljšati. We can feel that the market is more attentive now to, let's say, to environmental aspects, to quality, the good quality for the money paid and the cost of ownership. Na pnevmatike vplivajo na eni strani zunanji vremenski vplivi, na drugi strani pa naš način rabe in pa mehanske obremenitve. Začnimo pri prvi, čisto preprosti osnovi, ki velja za vse pnevmatike in vse uporabnike. Vprašajte se, kdaj ste nazadnje preverili tlak? Prepričani smo, da postopek pravilnega polnjenja vsi poznate. Pomembno je zgolj to, da na izbranem mestu odčitate primeren tlak. V večini sodobnih avtomobilov imamo na voljo elektronski sistem za nadzor tlaka. No, ampak kljub temu je potrebno tlak nadzirati tudi ročno, z merilnikom. To storimo vsaj enkrat mesečno ali pred vsakim daljšim potovanjem. Ne previsok, ne prenizek tlak v naših pnevmatikah za vožnjo nista dobrodošla. Nenazadnje bo obraba pnevmatik hitrejša in nepravilna. Kadar imamo mi prenizek tlak, to pomeni, da se centralni del, sredinski del plašča upogne vnoter, kar pomeni, da v bistvu ramena nosijo celotno težo avtomobila. Pride do pregrevanja ramenskega dela, lahko tudi do poškodb lamel. Če imamo pa previsok tlak v pnevmatikah, pomeni pa, da se sredinski del takole izboči, kar pa pomeni obremenitev sredinskega dela in obrabo tega dela. Pri vsaki kontroli tlaka preglejte tudi tekalno plast pnevmatike. Vanjo se namreč lahko zagozdi kakšen tujek, pozorni pa bodite tudi na stanje robov pnevmatike in pa globino profila. To lahko pri zimskih pnevmatikah zelo enostavno premerimo z robom kovanca za 2 evra. Pnevmatike na prednjem kolesnem paru se običajno obrabljajo nekoliko drugače kot tiste na zadnjem kolesnem paru. Zato je priporočljivo, da redno enakomerno menjujemo njihove položaje. Normalno ima avto pogonsko os in pa prosto vrtečo os. Na pogonski osi pride do pospeševanja, zaviranja, kar pomeni veliko večjo obremenitev pnevmatik. Mi priporočamo rotacijo pnevmatik na 5 do 7 tisoč kilometrov ali pa vsaj minimalno ob sezonski menjavi pnevmatik. Še posebej je to pomembno za tiste, ki se vozite redno z višjimi hitrostmi, na daljše razdalje ali pa v svojem avtomobilu pogosto prevažate težje tovore. Za neenakomerno obrabo pnevmatik je lahko kriva tudi nepravilna optična nastavitev koles. Če med vožnjo začutite, da volan recimo vleče v eno smer ali pa da volan med vožnjo trese, je nujno, da nepravilnost odpravite. No, enako pomemben kot tehnična brezhibnost vozila pa je tudi naš slog vožnje. Če boste vozili agresivno, torej sunkovito pospeševali oziroma zavirali, se bo pnevmatika bistveno hitreje obrabila. Pri agresivni vožnji čez kakšen jašek ali pa hitrostno oviro pa se lahko pnevmatika tudi poškoduje. Predvsem bodite pozorni na robnike pločnikov, kakšen odsekan kos asfalta ali pa ostre robnike jaškov. Lahko pride do udarca v bok, pride do pretrganja teh niti, karkasnih niti, ki držijo gumo skupaj. Za začetek lahko pride samo do bule, lahko pride pa tudi do odprtja, se pravi nenadnega izpusta zraka. Vselej se izogibajte vrtenja koles v prazno, stremite k preudarnemu slogu vožnje in poleti ne uporabljajte zimskih pnevmatik. Pride do pregrevanja zmesi, kar daljnoročno pomeni, da
prihodnjo zimo izgubimo tudi nekaj na tej mehkobi, temu prijemu zimske pnevmatike. Poleti se bodo z uporabo zimskih pnevmatik poslabšale tudi vozne lastnosti. In zaradi večjega kotalnega upora bo večja tudi poraba goriva. No, katere razlike morajo že pri izbiri pnevmatik upoštevati vozniki, ki delajo več, in vozniki, ki delajo manj kilometrov? You might think, how many kilometers usually do I drive? Do I have a sporty drive style? Am I just in need of going shopping the Saturday, and then I have a certain need for a rolling resistance or for mileage? And we want to give all possible information and be transparent on what we do and on the performances of the products that we have on the market. And we hope that this will help all the customers to make the right choice. Za vse voznike velja, da pri izbiri pnevmatik ni pametno varčevati. Kot prvo, boste z izbiro kakovostnih pnevmatik izboljšali svojo varnost pri vsakodnevni mobilnosti. The famous triangle, which is the mileage, rolling resistance and wet, this is something which is extremely challenging to have top performance on all those three parameters. We make a strong phase of simulation, and then we validated through open road treadwear with a convoy that we simulate what people would do on standard driving, a composition of multiple roads, including highways as well. No, kot drugo pa pnevmatike z najsodobnejšo tehnologijo zagotavljajo tudi večje število prevoženih kilometrov, daljšo življenjsko dobo in na ta način na dolgi rok tudi nižje stroške.